samostatnou knihou esejů a kritik. Na jedné z básnických knih spolupracoval s básníkem Gregorem Podlogarem, kterého jste tady už měli taky možnost vidět. A s ním také společně vystupoval s recitačním programem za doprovodu elektronické hudby. V roce 2011 mu byla udělena Jenkova cena za nejlepší básnickou sbírku. Dále je redaktorem časopisu Literatura a vedoucím redaktorem vlastního malého nakladatelství Šerpa. Primož Čučnik překládá současnou polskou a severoamerickou literaturu. Dnes vám Primož Čučnik přečte výběr ze svých básní. Přeji příjemný zážitek. Prva pesem. Prva pesem govori o starem načinu življenja. Kako so bile stvari postavljene v začetku in kako se je vedelo, kje naj bi se končale ali v obrisih ponovno začele z znanimi čustvi. A potem prične kukavica biti večje ure in trava rase više in rože cvetijo lepše in popoldanski sprehajalci se zazirajo prezrte barve. Sneg je še bel, ampak bolj čist in jasen. Nebo nad strešniki še modro, ampak modro v zlatosti odličnega opoldneva in pesem še vedno odmevna v svojem zimzelenem tonu. Zvezde pokladujejo proti nam kot presenečeni znanci, srečani spet po tisoč letih. In knjiga še po tisoč letih trdi svoje in posebna reka se je splazila med bleščeče kamne, obrušena od stare rečnosti in pravih oblik, kot trpežna srca posejanih po dnu njenega rokava. Nikak mesec, ki bi se ga dalo imenovati, ali leto, za katero bi se vedelo, kdaj se je začelo, so le v uho se zlivajoči zvoki hipov, ko se ne ve za čas, kot da bi bil ves čas preteklost, tvoj izvirni greh je zakopan se še v spanju in iz praznih žepov še lahko potegneš prvo pesem, ki te ponese tja. A zdaj je jasna in razločna, le njen refren, ki si ga enkrat znal na pamet, se spreminja, da nikoli ne ujameš besed. Akordi. Ena. Primi zavržene drsalke in zadrsaj se čez poledenele pločnike. Na nož nabrušene zareži v ploskev in naj sta nogi z drsalkami eno. Oddrsaj hitro sam, kot da bi šlo za tekmovanje. Ne oziraj se na klice, kam drsi. Dobro je tako drsati, brez omejitev pod drsalkami ti je vse dovoljeno. Edini drsalec tu spodaj si, ne vidiš niti lis in senc, ki jih mečejo drsalke. Zdrsiš med mestne luči, imaš ravnotežje, ne prevrneš se na hrbet. Drsalke puščajo ostro sled črt, na leskeči ploskvi pod njimi so rezi. Vzemi torej zaprešen par in oddrsa v drsečo snov, tam se boš počutil celega. Drsaj sam in pod tabo se bo led spremenil v živo tekočino. Ne govori ljudem o svojem drsanju. Drsaj, kot da ne bi drsal sam. Snežne razmere. In zdaj povej, kakšne razmere so za strah in up iz časov, ko smo ga še gojili v strahu. Bi raje videl, da vse zapisano na liste ali pustil obležano v celcu v tej zimi, ko ga je namedlo v metrih. Ali bi raje vse skupaj raztresel po tleh, kot peresnike iz strgane vrečke, ki jih bo potem nekdo pometel, tebi pa bo skozi smeh nerodno reči, da so košarice in tla zamedli peresniki. Saj je bilo res smešno. Up in strah sta se nam skoraj že prikrila, ampak ne za dolgo. Kot puh se spet usujeta iz pernic in zdaj ga bomo kot nekoč sprejeli s strahom.
slabo vreme. Zato, ker se dogaja v drobnih kapljah, zdaj že tretji dan, ni pojasnila in ne napovedi. Vse dolgoročne se motijo, tiste na krajši rok pa zamujajo, se govorijo samo o tem, kar že vemo. Ne vem zakaj, a tako pravimo. Nikdar se ne bomo navadili na stalnost, sprememb in spremenljivost, drugače bi govorili drugače. Če obstaja kakšen svet, ki je drugačen, nam bo uspelo. Ampak tega ne bomo izvedeli, kot se ve, ampak samo prek slutnje, z njenim satenastim dotikom. Če obstaja kakšen svet, ki je takšen, bi nam lahko uspela v resnici, brez laži in groženj. Tako, rad bi ti dal darilo, ki sem ga shranil zate, ampak ne vem še, če bom kam šel ali če boš povabljena, da prideš mimo, pa čeprav v obliki slanih kapelj, solz ali spraševanja. Množina. Za Eugeniusa Tkačišina Dickega. Kar je glasno, bo utišano. Tistega, kar je pripravljeno poslušati, namreč ne moreš izpodbijati s tem, da prisiliš glas, spregovoriti kot zaslišanega. Glas bo spregovoril, slišan bo z glasovi zračnih ust. Zračna usta so pripravljena govoriti o tem, kaj narekujejo resnice, ki se ne dajo slišati ali nadzirati. Resnice se ne dajo meriti po lakoti, ki jo nahrani molk. Ne zaradi praznih informacij, ki jih poslušaš in nočeš slišati, ampak zaradi lepote, ki se poslavlja in odhaja, da se ji spet lahko približaš. Edino le v obliki molka, ki ne more ničesar utišati, da bi te lahko utišal. In poslušaš ga samo zato, ker ga ne moreš slišati. Na koncu vsake ednine šokantni odmevi tišine. Velika mesta imajo svoje resnice, množice in množice tatov in krivde, ki prosjačijo, da bi uredila svoj promet. Velika mesta imajo svoje berače, zaradi krivde si jih nalagajo na svoja pleča, brez krivde jih nalagajo v tišino stranskih cest. Velika mesta imajo izpušne pline, množice in množice resnic. Poslušaš jih zato, ker jih ne moreš slišati tako kot drugi. Črni scenarij. Ta človek na mostu je vedno tam. Zaposlen s poskušanjem, da bi izprosil kaj denarja od nas, ki smo ga izprosili iz skladov in ga nehote razdajamo. Stalno je april in vsak dan smo prvega. Ponavadi mesto nastopi s kako urgentnostjo. Rešilec na nujni vožnji, tiranija prihrankov v rokah tatov, rdeča nit se prekine s strelom in treba je na začetek. A če je to šala, potem je slaba. Veliko praznih flaš in polnih kant, z iglami prebodeni poldnevniki, v zenitu so vse ljubezni večne, na negativu nerazbolene, zamenjane. Potem vsak hlipa sam in čez njegovo ležišče zabrije veter, zvali se v posteljo narejeno iz ostankov, pobaše, česar niso požrli psi, pije vodo iz občudovane fontane. Napol tukaj, napol z mislimi drugje, tako živim na cesti, na prekletem dežju, v tej plundri in blatu, prisluškujem izlivu kanalizacije. Zaudarjam, spomnim se malo, za nohti imam črno, od sebe dajem največ, kar lahko. Pastoralne skrivalnice. Zapustili smo mesto in zaorali v meglo, ki se je spustila kot komaj opazna ironija. Zdrveli smo v tunel in razkadila se je v prah sonca. Na sprednjo šipo nam je zarisalo mavrico. Vzrok je bila siva zavesa dežja izpred časa, pomešana s kristalno modro reko neba in valovi oblakov so se penili.
Vzrok so bile pretanjene igre odsevov in senc, zibanje vej v upravkih vetra. Januarsko sonce in septembrski dež obenem, če se takega še nismo doživeli. 130 km na uro smo peljali skozi odprta vrata do poldneva, ki je obetal sijajno povračilo. Skoraj neprecenljive vrednosti in skoraj blažena utrujenost, ki jo je pridelal naš sprehod skozi vinorodno področje hriba in razgled, spočit na zeleno-rjavih preprobah doline, v strmem zvoniku, kot šepet odbije polno uro v nesluteni daljavi. Bila nam je znana. Enkrat smo že pokleknili pred njene tihe, tožne vzdihe. Zdaj bi lahko poskusili kaj drugega. Mogoče iti globje v gozdove, kjer še nismo bili, in mogoče zaiti na označenih poteh. Mogoče slišati kakega neznanega ptiča, ki se bo oglasil takoj za kukavico. Mogoče ponoviti isto pesem, ampak na nov način, preden se dobrave zmračijo in ne bomo več našli nazaj v temi čakajoč na dan, da nam spet posveti z blago roso na grmičkih borovnic in koži. To so predeli, kjer še ni zasekala sekira, ki bi razklala debla in pustila štoraste vtise. Bilo je jasno. A znalo bi nam biti nerodno pred goloto smrek ali našimi razgaljenimi prsti. Zato smo se opazovali s pametne razdalje in samo šepetali na uho, v ustnik piščalke. Nekoč je bila v pastirjevih rokah, zdaj leži na tleh in čaka srečnega najditelja. Prosili smo ga, naj jo vrne in poimenuje, kot smer v steni, ki jo je preplezal obut v elastične plezalke, in preimenuje. Skupaj bi lahko lovili sunkovite gibe senc in sonca. Potem smo spet zagledali mesto, sredi popoldneva, ko se je ravno dvignil prah novega jutra. Oblaki so se ožeti umaknili modrini od seva, megla se žalostno ozira za opravki vetra. Več kot eden, nujno je, da jih govori več kot eden. Ponavljam, zato je potrebnih več glasov. Ves dan dežuje, sonce se šele prebije na fasadi, ko ona pravi, vam je dobro, ker lahko skačete, fantje. Ponavljam, zato je potrebnih več glasov, kot da bi šlo za generalko pred prazno dvorano, ko ona pravi, vam je dobro, ker lahko skačete, fantje, dlje od tistega, kar je razumno dovoljeno. Kot da bi šlo za generalko pred prazno dvorano, Bog poskrbi za nujno zdravniško oskrbo, dlje od tistega, kar je razumno dovoljeno. Ne razumite me narobe, še vedno je skrivnosten. Bog poskrbi za nujno zdravniško oskrbo, ko je zdravnik šele na poti, zavit v snežni metež. Ne razumite me narobe, še vedno je skrivnosten. Samo ne bodi tak kot drugi in posod boš v puščavi. Ko je zdravnik šele na pol poti, zavit v snežni metež, ali ko stopi skozi vrata, jo zagleda že ozdravljeno. Samo ne bodi tak kot drugi in posod boš v puščavi. To moraš zapisati. Čeprav je neustrezno. Ko stopi skozi vrata, jo zagleda že ozdravljena. Nekaj se zgodi na poti. Vso pot je nekdo molil. To moraš zapisati, čeprav je neustrezno. Najbrž si ti pustila nezaprta vrata. Nekaj se zgodi na poti. Vso pot je nekdo molil. Tudi ko se vrnemo, je nastežaj odprto. Najbrž si ti pustila nezaprta vrata. Samota je potrebna. Ne vem, čemu bi to tajili. Tudi ko se vrnemo, je nastežaj odprto. Toplota je bučala skozi strešno okno. Samota je potrebna, ne vem, čemu bi to tajili, čeprav se tega ne omenja in ne hvali. Toplota je bučala skozi strešno okno, nenehno te zapušča, ne da bi odšla od tebe, čeprav se tega ne omenja in ne hvali, za resni smrti brez življenja in narobe. Nenehno te zapušča, ne da bi odšla od tebe, več kot eden, nujno je, da jih govori več kot eden. Za resni smrti brez življenja in narobe, ves dan dežuje, sonce se šele prebija na fasadi.
tle, kje pa je to? Sem se zmedil. V tem primeru sem prepričan, da moraš povsem zaupati domišljijim stezicam, ki jih na brezpotih ubere jezik. On bi lahko vedel, vsekakor pametnejši od nas, mogoče edina opora. Ko greš skozi puščavo, rabiš vodo in rezervne dele za motor džipa. Vzemi torej vse, kar je v tem slovarju in tudi česar ni. Lahko ti pride prav. Tudi pozneje, tudi ko te ne bo več, prividi utrinkov nad cepinami in zvezde bodo sijale. Moje hortenzije. Zdaj tako hitro berem, da mogoče lahko vse. Jezik je ena od skupnih zadev. Zato moramo skozi strukture dialektov, narečnih posebnosti in slengov, da se razumemo. Isti jezik, ista težnja po svobodi, pa toliko nesporazumov. Narod je univerzalna množica posameznikov, ki so pokazali jezik drugi univerzalni množici in tako naprej. Ali pa je to nacija, ali pa je to Evropa. Kaj govorim? Naš cilj je, da jih čim prej ujamemo. Zakaj nam stare strukture prečijo signale in motijo oddajnike? Zakaj nam ne nese dlje? Saj ni rečeno, da nam ne, ampak o tem so nas prepričali. Vendar ostaje vprašanje, kdo in zakaj nasedamo. Smo res tako naivni, da še nismo odkrili misterija države, lepila, ki jo lepi skupaj. In če bi ga, ali bi še rabili govore, kaj bi proslavljali na mesto vlad? Moje hortenzije, ali je slepilo univerzalno, ali se lepimo posamično. Kaj govorim? To je obdobje novega optimizma. Samo, da bomo zdravi, samo, da bodo obrodile trte. Vsak pri sebi ve, kaj so njegove hortenzije. Govorica je skupna stvar, ki nas lomi. Ljubezen nosi culo pogojnih skrbi. Mak je njena verižica. Da se razumemo, sum nas straši, les se suši in nam dela prisluhe. Lep jezik zagatno zaliva in liže in lepi moje hortenzije. Ko sem bil še deček, sem poskušal večkrat zapored kaj zadeti s kamnom ali preskočiti čim več stopnic, preden so se za mano zaprla vrata bloka. To, kar sem počel, je bila polzavedna igra, ki mi je omogočala, da se nisem dolgočasil samim sabo in mislil na nevideno. Kaj bi rad videl, ni bilo nikoli nedvoumno izraženo. Čeprav so nekateri ustrajali, da je skrito prav v tem ciljanju in preskakovanju. Pozni kapitalizem. Mogoče je zrak že tako slab, da bo treba prezračiti ali poskušati zasnežiti vrt, kjer redke rastline ne žalujejo, v toplih gredah, kjer se zbira pozni znak ali kjer se razkošne žitnice potapljajo v mraku dišečih večerov, ki lahko spremenijo mišljenje večine raztresenih državljanov. Ljudje še iščejo alternative, ampak najdejo jih samo pri sebi. Bodo vzletanja z tega letališča kmalo postala naše edino rešilno zatočišče. Na obalah nasedajo votli valovi in ribje kosti, ki se bleščijo na skalah. Ljudje v trupih prevažajo zabojnike, pristajajo na končnih postajah nadzemnega vetra, kjer razen križark ni enostavnejših dreves, ki bi brez škode metala razbohotene sence teh odseljencev. Ljudje odidejo za nekaj let in se nikoli več ne vrnejo. In teh priseljencev, ki strah spreminjajo v prah, na koncih rovov svetloba se zadira vse kotanje upanja na krovih, ki ga je stoletje zmlela v solnih mlinčkih sos na peronu, v slovovih rajočih robčkov, na vlakih niso imeli oči za valujočo pokrajino. Mimo bežna srečena na barikadah oranžnih revolucij, na granitnih kockah bi za povečanje solidarnosti veljala omejiti zasebne strasti,
kot emisije toplogrednih plovov in letov, spremeniti odnos do privatne lastnine razdedinjenih dreves in redkih tisočletnih grmov. Za ohranitev prihodnosti vrst in prehodov v tisto, kar je naše, saj vendar prav nikogaršnje, se ljudje nagibajo k tebi zato, da bi odkrili preostanke nravi in narave. Te stvari so pogosto v zraku premirevan in molčijo v premraženih nočeh, obilic in razkošja. To je ta dvojnost, ki smo jo ustvarili z leti ustrajnega tavanja po poznem času dvoma, ki nas je in ni naredilo boljše ali slabše. Predvsem pa nikdar proste krožnega gibanja premišljevanj, diahrone strukture pospešenega in upočasnjenega časa, ki teče mimo nas, ne da bi sploh vedeli ali spoznali, potisnjeni ob zid svojih lastnih časen, mističnih spodmaknjen uma. V tem posvetnem univerzumu merkantilizma na zunaj še veje sapa stopljenih verjeti v preprosto blagovno menjavo, kos za kos. Velike družbe ustvarjajo goljufiv dobiček in slabo zaslužku zastruplja glavnice. Ljudje najemajo kredite delitev iluzij, ki temelijo na lažnem vnosu predpostavko vrednosti vode in ali energije vetra, deficitarne panoge visokih vetrnic in malih hidroelektrarn, lahko ubesedljiva luč sredi teme, kjer ima kratek stik kresilo kapital poznega časa, ko bogovi več ne korespondirajo z dnevno potrebo poranljivosti, da bi ostali v celem. Mogoče so zaloge strupa, ki bi ga lahko uporabili kot alternativo preskope. Trivialne vrtnarije predelujejo umetno vzgojeno kulturo, kjer je pesimizem zelenjava z okusom mesa. Naše barbarstvo se vedno začenja doma v hladni gesti, ki nam ne dovoli spremeniti dogovora, v gesti tokov raznih rek, ki se izlivajo v Trojanska morja, izkoriščanje in skoraj praviloma tečejo v smeri vzhoda in juga. Ne mislim, da bomo razrešili vozle, ki so se zategnili skozi desetletja zavezovanja poglavitnim rečem. Včasih smo najlepša stvar na svetu, ki je primerljiva z bogovi vseh mogočih zaves, čeprav ne radi pogoltnemo slino izključevanja. Mogoče je zrak že tako slab, da bo treba odpreti rastlinjak in ustanoviti kamp za kampiranje na prostem in odprtem kraju v poznem obdobju naših možnosti. Zbire se ne znajo sprenevedati, popoldne se je samo očistilo s padavinami, sveže oprane misli so švignile skozi prostor, se približale spremembi, ki se more uresničiti, ne da bi se sploh dotaknili tehnike, ne da bi si sploh upali pomisliti na kakšen drug pogled z območja tega vrta, kjer redke rastline ne žalujejo za tistimi podnebi davnih, gostoljubnih slik, raztreseni, bliski, nevarne usode. Ta pa dolga, ta pa zelo dolga. Kumi sem jo. Zdaj so pa sem še tri kratke, krajše. Drobiš v denarnici. Glej, žarek dnevno pristaja na teh zavesah, ki so smiselne, ko ga zakrivajo. Šele tako ga vidimo. Šele knjiga o težkih časih naredi zdajšnjost normalno in da mu to že v ušesih postane realnost, ne film. Mogoče dokumentarec o dnevih, ki so minili kot bliski Wuhanu Mavrice, kot pisane eksplozije. Bili so težki časi, ampak samo v retrospekciji. Vsak čas je običajen preteklik, ko nam teče v grlo kot voda. Žarki so dnevno pristajali na tankih in rezervoarjih, na snegu ali v slengu. Pospravili smo puške in kopita, zašibali proti popolni Mavrici. Edina težava je bila, da smo obžalovali, kar smo spregledali ali zamudili ali prespali. Dogodki so pogostejši od naše zbranosti in tega se nam je nabralo. Ta dolg bi sicer črtali, a kaj bi nam potem ostalo? Stare igrače, redki, le za las preglasni odmevi, prihajajo iz dvoma, se zasanjajo v vesolje, ki se širi, zgrajeno iz prahu in vesel.
Korenine v šopih letijo za debli izruvanih dreves, kot izstreljene rakete z razžarjenimi repi. Čovni, polni breztežnosti, se pozibavajo na gmotah, na smetanastih oblakih pod pretanjenimi krili. V najbolj prezrtem letu telo zariše zanko, ki se zategne z nasmeškom in se utegne razleteti nad tem mestom. Nad tem se zaigramo v tistem, česar ni mogoče reči, neznanci v neki bodoči samoti, ki komaj čaka, da se ti nasmehne, da se ti maščuje ta ljubezen, plaha, neprisiljena, vabljiva. Še kot dar, tako bo. Sredi viharja, na nevihtnem otoku, najni vetrov, ki boste plapolali, kot so včasih plapolale zastave, težko se bo obdržati na nogah. Siloviti sunki bodo lomili drevje in po zraku bodo leteli prelahki ljudje. V nebu bodo nastale luknje, ki jih bodo posrkale kot prah, kot polivinilaste vrečke. Kričali bodo, ampak ne bo jih slišati. Imeli bodo svoj strah in zaprepadenost. Skozi luknje bodo izginjali v magnetnih poljih, v absolutni privlačnosti. Prišla bo noč in vse se bo pozabilo. Ozračje bo umirilo najni vetrovki. Zbudila se bova sveža in zadosti težka, da bova stala na tleh, na otoku pod nama. In imela bova svoj vihar in svoje morje, slutnje in začudenje. Vse skupaj bo prihajalo za nama v obliki saru, soli, solin, slavljenja. Hvala. Já děkuji Primoži Tučníkovi a nyní je čas na vaše otázky. Dobrý den, dobrý večer. Chvála za vaše čtení. A mám tři otázky. Otázka první na váš vztah k nestátnímu národu moravskému, který zde nemá ani práva národnostní menšiny, není oficiálně uznaný, na rozdíl od Slovenské republiky, kde ta práva máme. Druhá otázka, jestli byste nám mohl říct nějakou pověst o tom, jak byla založena nebo vznikla Ljubljana a proč se tak jmenuje. A třetí otázka je, jaká je pověst nebo mýtus o počátku slovinských dějin a o vzniku Kraňska nebo Slovinska nebo Karantány nebo Slovinců. Děkuji. Nejstarší legenda, kam až sahá vlastně tradice Slovinců o počátcích slovinských dějin. Nemusí to být vázané přímo třeba na Slovany, může to být třeba nějakýkoliv etnikum v té oblasti, ať už třeba jsme tady něco slyšeli letmo o Argonautech, takže může to být jakkoliv starý čas. Čím starší, tím lepší. Ale vstane ta stará legenda z o země Slovenie, krajinské, o nastánku nějaké državy na tému země. Ja. Zdaj, glede na to, da recimo pač o Moravski vem bolj malo, ne. Mislim res, da sem že kar precejkrat potoval preko pač prek tega območja, tudi v Brnu sem bil že parkrat, pač vem, da je Brno tle srednje, največje mesto na Moravskem. Ne poznam pa preveč zgodovine, bi rekel, in teh težav, mislim, problemov. Že o Moravě vím celkem málo. Sice jsem tady několikrát projížděl, v Brně jsem byl taky víckrát.
Vím, že Brno je největší město Moravy, ale historii příliš neznám. Zikar se týče, pač slovenske zgodovine, neke davne zgodovine, spet jih nisem najboljši naslov. Moram pa reči, da me je recimo Ljubljana kot pač mesto, v katerem živim, ne, in česar se v bistvu nekaj časa sploh nisem zavedal, oziroma nekako mi je bilo nepomembno, kje živim, ne, vse mi je bilo to. Na eni točki, pač če povežem to s svojim pesniškim ustvarjanjem, sem me je pač nekako zanimala bolj, rečemo temu, spremembe v razvoju Ljubljane v 20. stoletju. Ne? In v tem času pač je Ljubljana, ki je, ne vem, to je bilo meni zanimivo, če nikoli nisem raziskoval teh legend, ne? Pač Ljubljana ima za simbol mesta zmaj, tako kot recimo tudi v Krakovu. In vsa mesta, recimo, če pač poznam poljska mesta, ta češka, skozi katera sem se vozil ali bil ali pa Ljubljana, imajo nekaj skupnega v tem smislu avstro-ogrske zgodovine. Recimo, mene je bolj prizadelo to, kar Ljubljana več nima in vsa ta mesta še imajo. In to je recimo, da so v Ljubljani po vojni ukinili tramvaj. Ne? In to je bila recimo za me ena taka čist iracionalna točka, mislim, nekoč sem pač dobil udar knjigo o ljubljanskem tramvanju, ki je bil pač ukinjen zaradi, ne vem točno zaradi kakšnih razlogov. Namesto pač, da bi te proge, ki so obstajale, ne, in so pač zdaj v današnji Ljubljani sicer vozili na dost oskem pasu centra, ne. Pa tudi ne tok, ne. Mislim, namesto, da bi to razširali in nadaljevali, pač ohranjali to, so ga takrat ukinali, nekako je bila tako odločitev. Takže já se necítím být žádným odborníkem na nejstarší historii v Ljubljaně, přestože Ljubljaň je město, ve kterém žijí. Dlouho mi to vlastně bylo jedno, nezáleželo mi na tom, jako zase tak, kde žijí, ale později jsem začal spíš se zajímat o změny v Ljubljani, ke kterým došlo v průběhu 20. století. K té nejstarší historii se snad váže ljubljanský znak, který má v sobě draka, podobně jako některá jiná města ve střední Evropě, v Polsku například, Krakov. Jinak každé město má něco zvláštního, nějaké své vlastní události. Primož Čučník zmínil jednu takovou zvláštnost, ke které asi moc nedochází, že Ljubljana měla vlastně do doby po druhé světové válce normálně tramvaje, ale po druhé světové válce je zrušili. Místo, aby je rozšiřovali, když vlastně ty tramvaje jezdily poměrně na úzkém území v centru města, tak byly zrušeny. Má někdo další otázku? Co je vaše múza, nebo kdo je vaše múza? Kaj je moja múza? Ja. Težko vprašanje, moram reči. To je težka otázka. Já se jenom chci zeptat, z textu vyplývá, že se pravděpodobně zabýváte alternativním stravováním, protože jste tam trošku poukázal na to maso. Zajímalo by mě, jestli jste teda vegetarián nebo vegetarián. Jizbe se dívá sledí, da jsem mohl, že praktisíraš alternativní prehránu. Proč jsi vegetarián?
Ja, jaz sicer nisem vegetarijanec. To verjetno iz pesmi Pozni kapitalizem sledil. Tato otázka se pravděpodobně vztahuje k básni Pozdní kapitalismus. Já teda sice nejsem vegetarián. Ampak myslím, po druhé straně tudi nejím velik mesa, ne? Tako da, to ni upravičilo. Je pa res, da sem pač v tej pesmi sem je nekako tako, na jezikovni ravni so uporabljene neke ideje, ki so zdaj aktualne. Po drugi strani sem pa z veseljem prebral zanimivo knjigo, ki sem jo tudi izdal v svoji založbi Šerpa, ne, od Kucija, ne, ki ima naslov Življenje živali, kjer pač gre v tej knjigi gre za to v bistvu staro, že grško razpravo, ima živali dušo in pač v tem smislu, ali je etično, oziroma, da jih jemo, ne, da jih ljudje jemo. Ne. Tak, protože nejsem vegetarián, tak masa nejím nějak příliš. V té básni tam jsem to použil spíše z nějakých jazykových důvodů, ale teď jsem vydal nedávno, nebo četl jsem nedávno knížku, kterou jsem vydal ve svém nakladatelství. Življenje živali. Život zvířete. A tam mě zaujaly některé myšlenky, například, že zvířata mají duši. Pa, myslím, zdi se mi, da ta argumentácia, bych řekl vegetariánců ali pa veganov, ko berem to argumentácio, ne, recimo v tej knjigi je pač tako to narejen, ali pa kje drugje, ne, se mi zdi, da je ta argumentacija čist na mesto, no, nekako se mi zdi smiselna in je sam po drugi strani nekako se pa sam se ugibam, no, teh radikalnih, ko bi rekel, stališč, ne, mislim, zdaj. A když jsem četl argumenty vegetariánů a veganů v této knize, zdalo se mi to svým způsobem jaksi smysluplné nebo opodstatněné ty názory, přesto se ale vyhýbám nějakým radikálním postojům. Nevím, já jsem recimo kot otrok, ne, jsem velik času preživel na kmetih, pri svoji babici, kjer je bila pač, kako bi to rekel, so bile domače živali, ne, ki so jih potem, pa meni bilo pač to vedno ogabno in sem se umaknil, ampak recimo kokoši, zajce, to se je pač normalno imel doma in tudi jedel, se pravi poklali in jedel. Seveda je bilo najhujše bilo prašiča, ki so prašiče klali in to je ena taka folklora. In se mi zdi, da pa, mislim, ne vem, jaz imam velik odpor do ubijanja živali, ne. Ampak po drugi strani sem pa to kot otrok pač nekako živel s tem in takrat je bilo to normalno. Když jsem byl jako ještě dítě, prožil jsem dlouhou dobu u své babičky na vesnici. Tam to bylo jaksi přirozené, přestože mi to bylo odporné, zabíjení zvířat. Většinou jsem se někam stáhl, ale například v případě králíků nebo slepic to bylo celkem normální. Nejhorší to bylo při zabíječce prasete, ale jako, jsem v tom ve styku už dlouhou dobu, takže. Dobrý večer, abych se chtěl zeptat, nakolik vás v poezii inspiruje sociologie a obráceně v sociologii poezie a potom, nakolik byste svou poezii označil za angažovanou společenský? Angažíranou.
Ja, jaz, mogoče je to zdaj, ne vem, ali prednost ali pa bolj slabost, ne, da sem študiral sociologijo, kulture in filozofijo in kako bi rekel, že na začetku, že takoj, ko sem začel pisati, je nekako to zaznamoval ta moj odnos do besedila, na nek način do pesmi, se pravi, kukor pač ni bila to tista, recimo, značilna prvoosebna lirika. Ne. Po drugi strani pa to zelo zaznamoval mojo izbiro besed, ne. Se pravi, pogosto sem uporabljal besede iz teh, pač iz teh poli, ne. Zdaj ne vem, no, to pa še. To, že jsem studoval sociologii a filozofii, nevím, jestli to je výhoda nebo zápor. Rozhodně mě to ovlivnilo v jazykové rovině. Minimálně to mělo vlastně vliv na slovní zásobu, že jsem používal ta slova z těch oborů. Ja, zdaj, kar se tiče pa angažiranosti, pa ne vem, se mi zdi, da je nekako vsaka poezija angažirana s tem, da pri men, ne vem, jaz pač skozi način pisanja, ki ga imam, se mi zdi, da ne morem izražati, jaz recimo jaz ne morem do konca, ne morem v svoji poeziji, da bi recimo do konca izražal svoja stališča, ker se nekako zauzemam za to, da je poezija več glasna in tudi, če se noter pojavljajo različna stališča, ni nujno, da je to recimo moje dokončno stališče ali pa pač je. Ne. Poezija je angažirana v tem smislu, ampak se mi zdi, da ne more biti, mislim, da more enoznačno določiti, ne, angažmaja, no, saj tako, kakor sem jaz pisal, kakor jaz pišem, ne. Co se týká angažovanosti, myslím si, že každá poezie je nějak angažovaná. Samozřejmě má poezie, je angažovaná, ale nevyjadřují svoje názory úplně naplno. Vždycky nemůžu se vyjádřit úplně celý, proto ta poezie je více hlasa a vlastně může v ní zaznít i více názorů, nejen mých. Tady pokládá otázky ten, kdo má mikrofon, teď ho mám já. Děkuji. Vy máte velmi hypnobilní hlas a kdybyste trochu zpomalil ten přednes té poezie, tak se dostanu do takového velkého spojení s tím textem, protože přece jenom vaší poezie potřeba víc času, tak za to moc děkuji. A chtěl bych navázat na tu otázku básníka jako takového, jakou má budoucnost, ale pak jsem si tu otázku naformuloval jinak. Vy máte nakladatelství Šerpa. Kdybyste tím Šerpou byl, co byste si vzal do toho svého baťohu za knihy, abyste s nimi mohl ujít co nejdál? Kolik by jich bylo a jaké vaše osobní knihy by tam byly? Nemyslím vámi napsané, ale těmi, který člověk jako nejčastěji, ke kterým se nejčastěji vrací. Če bi bil več časa, bi se malo več prepojil s poezijo. In vprašanje se nanaša na založbo Šerpa. Če bi ti postal Šerpa in šel z metaforjen, kaj bi vzel na hrbtnik za knjige? Ja, zdaj, s to Šerpa, založbo Šerpa je bilo tako, da sem pač, ko sem jaz začel se ukvarjati tako z literaturo, no, uredniško tudi, pa
pri zalo, predvsem pri založbi literatura, ki je bila prej, smo dejansko zelo veliko prenašali knjige, zato ker v tistem času nekak smo se skozi nekaj selili in literatura ni imela stalnega skladišča in poznaj, ko sem dal svoji založbi Šerpa, ime je bilo to malo tako ironično, ne, glede na to, koliko smo mi prenosili knjig zares, ne, po kakšnih stopnicah pa to. Ja. S tím nakladatelstvím Šerpa se to má tak, že ještě předtím jsem pracoval v nakladatelství Literatura, kde jsme skutečně často nosili batohy knih, takže to nakladatelství potom se bylo pojmenováno tak jako ironicky, podle toho, kolik jsme těch knih přenesli a různě do schodů a tak podobně. Kaj by pouzel, ne? Kot Šerpa v... Ne vem, se mi zdi, da zadnje čase vedno, včasih sem vedno pač vzel velik knjig, mislim, je bilo svašta za vzeti. Zdaj zadnje čase pa tako, kakam grem, zmer teži se odločim, katero knjigo bi vzel. Pa se mi zdi, da mi še, kako bi rekel, če bi šel nekam kot Šerpa, ne, po mojem sploh ne bi knjigo vzel s sabo, ampak bi počakale, pa bi pol prišel nazaj, pa bi pol spet s knjigami se ukvarjal. Takže dříve bych si vzal do batohu asi ledacos. V poslední době se stále hůře rozhoduji, co vzít sebou za knihy, ale pravděpodobně, kdybych někam šel jako Šerpa, tak by si knihy asi vůbec žádné nevzal, že by na mě museli počkat. Děkuji za vyčerpávající odpověď. A pak teda, kdybyste v závěru, třeba kdyby byl čas, nám doporučil něco na čtení z vašeho okruhu, tak bych byl vděčný. Chvala za vštěpný odgovor. I če by nám potom na koncu, če by ostalo kaj čas, tak by vyporučil kaj zabraně, by jsem bych hladežen. Další otázka? A ty otázky tady na festivalu za těch 13 se hodně opakují. Jednou z těch frekventovaných je, můžete nám říct, jaký je váš nejoblíbenější spisovatel, to tady zaznívá skoro denně. Nicméně, já bych chtěl položit otázku, která tady možná za těch 13 nikdy nezazněla na žádným z těch ročníků. Jestli byste nám mohl říct, ne, jaký je nejslavnější slovinský spisovatel, to se asi každý dočte kdekoliv, ale který slovinský básník bez zřetele na jazyk, nemusí to být ani básník ze Slovenska, může to být básník odkudkoliv ze světa, který píše v jakýmkoliv jazyce, kdo podle vás patří k lidem, kteří napsali nejkrásnější verše o Slovensku. Jenom pro srovnání třeba s Moravou, tak jeden z básníků, který napsal jedny z těch nejkrásnějších veršů, tak taky vlastně to nepsal jazykem většinové společnosti. Je to člověk, který je na Moravě téměř neznámý. Takže to je jedna otázka. A druhá, protože ten festival vznikl v Brně před 13 lety a v Praze tak velký literární festival nemají, mají tam jiné festivaly. Já chtěl bych se zeptat, jestli ve Slovinsku je podobná situace. To znamená, že když se řekne ve Slovinsku poezie, jestli se domníváte, že centrum dění a kolotání kolem poezie je prostě Ljubljana, anebo jestli kromě takového místa, jako je Vilenica, jestli jsou ještě jiná místa ve Slovinsku, kde možná se to děje v některých ohledech, pokud jde o poezii, víc než v hlavním městě státu. Takže na toho oblíbeného spisovatele se nemám ptát. Ne, v žádném případě. Jenom kdo psal nejkrásnější verše, buď to o celém Slovinsku, nebo o těch jeho částech. První prošení je, který po tvojem je nejboljší pesník, který píše ale je písal najboljšou poeziou sploh, nebude na jazyk. In drugo prašanje, ali v Sloveniji je takšna situacija, mogoče kot tukaj, da tukaj v Brnu imamo največji festival, ki je v Pragi, na primer, ali se vse pomembno odvija samo v Ljubljani, ali so tudi neka
nějaké izven Ljubljane, neka mesta ili kraj, kjer potekajo takve pomembne prireditve, naprimer kod Vilenca i to. Já bych chtěl prosím jednu věc přeložit, že to není jenom o tom festivalu, ale že Brně vlastníci mají více tendenci se spolu setkávat než v Praze nebo v Bratislavě dlouhodobě. Někde samo za festivalem, pak tudy dá tukaj na več možnosti pesniky, kde se srečávají tudy takovou normálnou pravdu. Ja, zdaj, to prvo vprašanje, to je res težko bi odgovoril. Kar se tiče pa tega dogajanja, v bistvu je tako, no, v Ljubljani ne, sploh ni tacega večjega, mislim, je en mednaroden, so trnovski terceti, ki mogoče nekaj podobnega, no, mislim, v smislu, da so najprej, to je bil najprej festival samo za slovenske avtorje, to se je začel tam začetek 90-ih, potem je pa nekako malo prerastel oziroma tudi izčrpal v bistvu slovenske avtorje in postal delno mednaroden in je možno pač, da pa se tam srečujejo. Drugač pa v Sloveniji pač Vilenica je tam že iz 80-ih, ne, je bil en, to Vilenica je naj tak pomemben srednjeevropski festival. Pol, tist, kar je bilo pa novega v 90-ih, konc 90-ih, mislim, da v drugi polovici, je bil pa ta festival, ki je najprej potekal v Medani in je bil na začetku že malo mednaroden, ampak potem je bilo pa to v bistvu v smislu tega festivala postoje pa mednaroden festival mlajših pesnikov. Zdaj to, mislim, da je že vsaj 10 let je bilo tega. Zdaj se je preselil na Ptuj in zdaj v bistvu tudi niso več samo toliko mladi pesniki, ampak vse povabljeni, že tudi starejši. Pa, ja, zdaj, pač za prvo vprašanje, težko se zdaj odločim, zdaj kdo je. Ta první otázka je velice těžká, na to asi nedokážu odpovědět. Co se týká té druhé otázky, tak v Lublani vlastně probíhá něco podobného, ne tak velké rozsahem, to je ten fest, který probíhá, nebo se koná od počátku 90. let. Původně byl určen pouze slovinským básníkům, ale časem se ti básníci tak nějak jakoby, už jak tam všichni byli, že to se vyčerpali, tak je už trochu i mezinárodní. Jinak potom mimo Lublin probíhá asi nejvýznamnější festival ve Slovinsku, středoevropský festival Vilenica. A potom takovou významnou akcí je byl festival v Medaně, který byl založen už jako trochu mezinárodní festival mladých autorů. Tento festival pokračuje v posledních letech ve městě Ptuj. A vlastně ten mezinárodní charakter vlastně nabývá na síle a už to není tak přímo jako pro mladé autory. A já pa mogoče sem to, je pa, mislim, co pa ta branja, oziroma jaz pač nisem prej poznal tega konteksta. Lanski sem slučajno vedel, ker je bila Poljska gost in poznam poljske pesnike in so mi nekateri povedali, da je pač, da je ta festival Brno in 4 mesta, ne, je pa absolutno izjemen v tem, da nikjer pač v Sloveniji na nobenem festivalu se ne bere toliko časa, pa tudi na nobenem festivalu ne dobi noben avtor toliko vprašanj, tako da to je, potem je pa res izjemen, mislim, po teh dolžinah branja, že ker sem videl 1,5 ure, to mislim. Takže v loňském roce jsem se poprvé doslechl o tomto festivalu, že opravdu probíhá velice dlouho a vlastně všichni autoři, s kterými jsem mluvil, tak říkali, že to je naprostá výjimka, že nikde není to, že by se četlo tak dlouho a že by dostávali tolik otázek.
Já mám vlastně otázku, kterou jsem mohl položit, nebo měl bych být Robertem, nebo chtěl jsem ji položit už při prvním hostu, protože se týká té obecné situace takto. Na konci minulého roku jsem byl náhodou vlastně poprvé oficiálně v Lublani, protože se zahájila nová budova moderní galerie, když direktorka je velice příjemná, velice prezentovala, pan ministr nám tam děkoval, že jsme přijeli na vernisáž a tak dále. Ale já jsem prostě měl, protože jsem v té Lublani, protože chodím pěšky, já jsem za ty 4 dny prošel tu Lublani se všemi těmi místy, kde vstupuji, kde já jsem vůbec dalo dojít za 2 dny, takže jsem za 2 dny se nechal odvést přátelům v Zagrebu, abych vůbec měl nějaký program, protože prostě za 2 dny jsem prochodil celou Lublaň pěšky a včetně staré galerie, moderní galerie, etnografického muzea, který je na Metelkové vedle, nové budovy, moderní galerie, galerie na starém rynku, která je taky nějak, taky zajímavá. A vlastně i další už zajímavou galerii jsem tam nenašel a stáže, i když jsem tady opravdu už to prošel, tak prostě prošel jsem všechno. Měl jsem pocit, že to nějaké, že to jestli není trochu dneska v tom historickém odstupu ten rozpad toho kolosu vlastně a jestli byl roz přece jenom navíc v tom, v té protiváze k té Moskvě s těmi proti nás nesrovnatelnými svobodami skutečně neudělal něco taky dobrého a jaké je tedy vlastně to srovnání, řekněme té bývalé Jugoslávie, z té kultury v té bývalé Jugoslávii a dnešní, co je v tom rozdělným státě. Na konci bylo, ale je rozprávat do Slavie, kdyko je bylo větša celota, vplýval na kulturu u Slovenii, u Brány, dá se mi zvíkr, takže majte na... Yes. Ja, Ljubljana je praktično, to je res mesto, ki ga lahko prehodiš v bistvu v enem dnevu, vsaj tist center. In tudi vse vidiš, po mojem. Mi je toliko mehne. Ne. Zdaj, kar se pa tiče po razpadu Jugoslavije, jaz sem bil v času, takrat, ki je Jugoslavija, mislim, takrat, ki se je Slovenija odcepla od Jugoslavije, v bistvu glih konc srednje šole. Ne. Nisem se še toliko ukvarjal, recimo, takrat se nisem še z literaturo nač ukvarjal, prijem sem šel na faks. Je pa dejstvo, da je, če zdaj, kakor sem jaz imel pogleda takrat v, recimo, v kulturno, v kulturo tisto, ali pa v 80-ih letih, ki je bil še res močen stik z Jugoslavijo, če nič drugega, takrat, ko si mlajši, ne vem, rock glasba, pač takrat mene literatura še toliko ni zanimala, ampak je bila definitivna povezava v rock glasbi, pač te izmenjava koncertna, pa tudi recimo revija, literatura, kjer jaz zdaj delam kot urednik, je na svojih začetkih še imela posebno rubriko Jugoslavika, se imenovala, kjer je pač predstavljala avtorje z bivše Juge. Jaz mislim, da se v 90-ih je to praktično, je ta kulturna izmenjava bila tako 10%, skoraj nična. Ne.
In to se je spremenilo mogoče šele polja, po vojnah, po konc 90-ih, počasi. Pač takrat je bil ta spor med, tudi med nekak, med pisatelji, ne, bolj temi, ki so se ukvarjali s temi stvarmi, ne. Med recimo srbskimi in slovenskimi pisatelji je bil pač spor okoli takrat še v jugoslovanski ustavi možnosti recimo odcepitve, ne, ali ne, ne. Slovenski pisatelji so pač zagovarjali, da je že ta jugoslovanska ustava iz leta 1974 omogoča odcepitev recimo, ali pa vsaj eno tako samostojnost, večjo samostojnost recimo Sloveniji. Srbski pisatelji so bili pa proti, ne. Pa, pač takrat je bilo neki, pač ta spor je bil kriv na nek način, po drugi strani pa preprosto stop, mislim, ni bilo več informacij, po drugi strani pa v, tam, kjer je bila vojna, tudi ni bilo dogodkov, ne. Tam se ni mogel dogajati. Takže v době koncem 80. let, kdy vlastně docházelo tady k těmto tendencím, jsem ještě kulturu příliš nesledoval, vlastně končil jsem střední školu, ale dá se říct, že vlastně hned po odtržení Slovinska od zbytku Jugoslávie ten styk byl tak zhruba 10% a to trvalo v podstatě během celou dobu těch válek na Balkáně, pak se to teda začalo zvedat. Jinak samozřejmě před rozpadem ten styk byl velice, velice čilý. Například rocková hudba, časopis Literatura, kdy jsem potom pracoval, měl zvláštní oddíl. Jugoslavika se jmenoval. Ono vlastně během posledních válek na Balkáně docházelo ke sporu mezi spisovateli v rámci Jugoslávie podle toho, odkud pocházeli a jak si vykládali, nebo mezi spisovateli a intelektuály, jak si vykládali například Jugoslávskou ústavu a její vlastně možnosti, které dávala vlastně těm republikám federálním na větší samostatnost. Například spisovatelé slovinští a srbští. Takže já poprosím o poslední krátkou otázku. Poslední krátká otázka. Tak sice já mám dvě otázky, ale myslím si, že jsou relativně krátké. Takže první je, máte v plánu přijet na tento festival i příští rok? A druhá je, jak dlouho jste se na tento představení připravoval? Proprašení jako rovnáka Ali Emirána v Kytý tudy následně leto na ta festival. Jako autor? Jako na čtení? Ano. Příští rok asi nebude Slovinsko, ale to hlavní dost, takže... Když můžou přijet Slováci. Myslím, jo, první. Ale by přišel Šenka, to je následně leto na festival, i drugo prošení, jako dlouho si se připravil za današní výstup. A já to, já drugo leto verjetno ne bom, glede na to, kako ta festival poteka, najbrž drugo leto ne bom povabljen. Letos je bilo tako, da je bilo povabljeno, da je bila Slovenija je gost, ne, in povabljeno je bilo, mislim, da 30 avtorjev. Jaz sem zdaj že med zadnjimi, ki je prišel. Ja, pripravljal se pa, po mojem si se ti več pripravljal, ker smo gotov vse prevesti, jaz se nisem kaj dost. Tak příští rok pravděpodobně nepřijedu, protože příští rok asi nebude Slovinsko hlavním hostem, takže asi nebudu pozván. A Primošťučník se nepřipravoval příliš dlouho, říkal, že jsem se asi připravoval déle já, protože jsem překládal ty básně, takže nepozval. A můžu poprosit ještě o poslední, jestli máte nějaký oblíbený vtip? Ne, ne, tak pan nemám. Víc open. Ne, neznám. Nemám. Můžu se ještě zeptat, proč je jedna část Kraňské
Orla Aliorda.